Zdaj smo dan pa pol pred dirko, nekje v bistvu je večerja 2 dni pred dirko. In zdaj se začne že low fiber koncept, ne loadamo še zares, ampak samo bežimo stran od vlaknin. Jutri se pa loading začne na polno. Motivacija po zajtrku. Zajtrk še vedno ni bil tisti pravi loading low fiber, zato ker bomo zdaj na aktivaciji kar nekaj porabili. Želimo čim več svežih hidratov. Zato se tisti pravi loading začne proti koncu aktivacije, ko zaužijem cirka 60 gramov hidratov in potem regeneracijski obrok nekje 70 gramov hidratov, potem pa malica kosilo, malica večerja, vse loading, približno malica gram pa pol, kosilo 2 grama na kilogram. Tako da aktivacija pa zdaj 2-3 minutke malo okoli thresholda, par šprintov, malo easy vožnje. Po aktivaciji tradicionalno pranje kolesa in mazanje verige. Ena prednost UFO dripa, dajmo pogledati tole. Nič se ne paca in okvir je čistejši, zaradi tega veriga hitra in elegantna. Malica dopoldanska, malo baby keksov, malo gresa od zjutraj, ki je ta mala pustila, ker pač stran ne bomo metali, tako da evo, polnimo zaloge. Evo, smo že pri kosilu, zdaj jaz nisem nek kulinarični ekspert, tako da ne kompliciram. Imamo 170 gramov testenin, piščančka, lepo malo naravne omakce od njega, banana pa espresso z žličko medu. Smo že pri malci, popoldanski, imamo cornflakes, imamo sadni jogurt, pa malo medu čez, tudi malo razrečeno potem z vodo, da se lepo napije. Meni je to zelo dober, lepa popoldanska malca. Ok, pičimo dalje, smo že pri večeri, stolpec toastov, 8 jih je natančneje, 200 gramov toastov, piščančja salama za beljakovine, plus malo beljakovin še v sadnem jogurtu, ki je tudi seveda polnejši s hidrati, in pa marmelada za fruktozo. Namešani so bidoni in to, tako da vam samo na hitro povem. Tlele imamo 2 bidona s po 45 noter, se pravi 45-90 gramov hidratov. Tole imam, če bom slučajno lačen, ker bo dolga pauza med zajtrkom. Tole je rezerva gel za zraven. Tole tudi, če bom kaj lačen ali pa za vsak slučaj za na konec za rezervo, čistko za mirne živce. Pa flaška z geli. Tlele not so 3 geli, se pravi 135 gramov. Na koncu še pa regeneracija, 70 gramov hidratov takoj po dirki, tako da to je nekako ta set, ki gre z mano jutri. Dobro jutro, dan dirke. Koruzni kosmiči, sadni jogurt, proteini, toast in marmelada in že je bil čas za pot proti Umagu. Tokrat sem se na pot odpravil sam, saj so moji imeli obveznosti. Po prihodu sem prevzel štartno številko ter počasi začel pripravljati kolo in dres za tekmovanje. Vmes je padla še kakšna debata, sam sem se pa tudi ogrel z elastikami. Čas hitro teče in že sem bil na štartu dirke v boksu moje starostne kategorije. Ampak kaj nas je sploh čakalo? 105 km dolga proga z okoli 1500 višincev. Najprej pot ob obali, potem pa ovinek v notranjost Istre s postopnim vzpenjanjem proti Bujam in Krasici. Spust in potem v vasici Livade znameniti ovinek proti vzponu na Opertal. Nato najprej spust nazaj, da smo vzpon ponovili še enkrat, po drugem vzponu na Opertal pa valovito spuščanje nazaj iz notranjosti proti Umagu. 5, 4, 3, 2, go! Kot smo v Umagu že navajeni, tisti, ki nismo v najmlajši starostni kategoriji, kar precej časa čakamo, da sploh štartamo. Ko pa se gruča končno premakne, se začne divji lov za prvo skupino. Kot boste videli, to zgleda tako, da velikrat močno potegneš naprej, zapiraš luknje, ki nastajajo, malo poskusiš v zavetrju peljati, potem spet zapiraš luknje in podobno. Skratka, trošiš veliko energije.
Nekje po 7 kilometrih divjanja sem uspel priti naprej in nadaljeval z vožnjo ter poskusil malo počiti pred naslednjim viharjem. Parkrat sem izkoristil zavetrje, ko je kdo potegnil naprej, potem pa se je celo zgodilo, da smo se sami znani znašli na čelu in za trenutek smo se celo odlepili od skupine, ter izgledalo je, kot da bomo poskusili priključiti ubežni skupini, ki se je medtem že formirala par minut nazaj in sem sam to zamudil. Naš spontani poskus ni trajal dolgo in s skupino sem nadaljeval na vzponu skozi buje proti Krasici. V tem prvem delu sem porabil preveč moči, čeprav sem si pred dirko rekel 100-krat drugače. Prvih 35 minut sem spet bil na 340 vatih normalizirane moči. Po spustu smo počasi zavili na ožjo cesto proti Livadu in začel se je boj za pozicije vse do začetka vzpona na Operta. To sem nažalost počel slabo in iz ovinka proti začetku vzpona začel tako zadaj, da se dolgo nisem prebil v ospredje. Zato sem ob vstopu na klanec začel prehitevati in s tem porabljal ogromno energije. Delale so se tudi luknje in vse to je bilo treba pokrpati. Če bi bil bližje čelu skupine, teh skokov ne bi rabil delati. Iz vsake serpentine se je pošteno naredila elastika in močno je bilo potrebno pospešiti, da sem držal kolesarje pred mano in to me je iz minute v minuto bolj utrujalo. Počasi se je divji začetek dirke in popravljanje slabe pozicije začelo poznati in zapadel sem v krizo. Po približno 8 minutah 390 vatov normalizirane moči sem moral popustiti, ker preprosto ni šlo več. Poskusil sem malce spustiti ritem in v nekem svojem ritmu nadaljevati tako, da sem še zmeraj videl skupino pred sabo. A žal mi je do vrha Opertalja skupina pobegnila za približno 20 sekund, kar je bilo seveda dovolj, da so se v spust odpeljali prehitro zame. Takoj po začetku spusta se mi je pridružil lanski zmagovalec tega Grand Fonda Poceto, ki je nekako optimistično nakazal, da bova sama ujela prvo skupino. Hitro se je spuščal in močno povlekel, a sem v tistem trenutku bil brez prave moči.
Ko sem se malo nadihal in dodal nekaj gelov, sem pa na lastno presenečenje prišel toliko k sebi, da sem začel dajati menjave in pognala sva se naprej. Žal nama ni uspelo in na ravnini tik pred novim začetkom vzpona na Opertal naj jo je ujela večja skupina. Skupaj smo se lotili drugega vzpona. Tokrat nisem želel ponoviti napake in sem se držal spredaj. Kolesar pred mano je nastavil dober ritem za utrujene noge in sledil sem mu. Nisem želel preveč pospeševati iz ovinkov, ampak v konstantnem ritmu držati moč. Ko pa sem začutil, da mu pojenjajo moči, sem se odločil narediti malce treninga, če sem že prišel na dirko, in vlekel skupino v svojem ritmu na poti proti vrhu. Proti koncu vzpona so pa nekateri želeli dvigniti ritem in začeli so se mini pospeški. Sledil sem jim in skupaj smo prišli na vrh. Sledil je divji izpust in nato tisti valoviti del proti cilju v Umagu. Ker osebno ne vozim veliko v skupinah, sem tukaj želel izkoristiti, da so se začele spontane krožne menjave in na trenutke smo to zelo lepo izvajali. Ob dobrem ritmu so se kilometri hitro topili in počasi smo prihajali proti cilju. Ko pa smo zavili na stransko cesto, ki je pomenila zadnjih 5 km, so naenkrat vsi želeli biti spredaj. Celo par napadov se je zgodilo in borba za pozicije je postala napeta. Spet sem bil slabo postavljen in v ovinek na ciljno ravnino prišel precej zadnji. Tokrat se nisem hotel predati in šel za veterje ter poskusil z neke vrste šprintom, ter celo nisem končal na zadnjem mestu v tej skupini. Hitra, divja dirka se je končala in čas je bil za prve vtise, prve pogovore, kaj se je dogajalo, kako je kdo občutil dirko in podobno. Potem sem na prizorišču pojedel še kosilo ob pogovoru s kolegi kolesarji in nato je bil počasi že čas za pot domov. Evo, prišel v avto po dirki, po malo druženja, po vsem tem. Žal nisem mogel vsega posneti, ker sem danes bil sam, ampak divja dirka, v bistvu tisti beg, ki je šel na začetku, sploh ga nisem opazil. Potem prvi Opertal, najboljši vati na Opertalju, sicer ne najboljši vati moji, ampak vseeno. Tisti prvi del je zelo težko, ko prideš, loviš z te age grupi. Sicer je bilo bolj kot lani, ampak vseeno se je zelo veliko energije porabilo. In sem odpadel iz prve skupine pri, mislim, da 380-390 normalized power, kar je čudo. V redu, drugi Opertal, potem smo prišli s to skupino, sem šel na čelo, naredil 350 vatov average, sem rekel, če sem že tle, bom vse trening naredil. Zelo lepo smo krožili s temi Italijani, lepo je z njimi voziti, res znajo, kar se tega tiče. Razen, da so mogoče malo bolj agresivni, ampak vozijo pa zelo dober. Grem zdaj nazaj. Na koncu mislim, da je tam nekje okoli 35. mesta, skupno 6. v kategoriji. Gremo naprej, malo bo še treba trenirati, da bomo naredili, pokrpali luknje, ki nastanejo. Da se gledamo naprej.